Najprej hvala lepa, Jokerji, da ste danes tukaj v moji družbi. Zdaj, tale božični koncert v dvorani Tabor bo kmalu. Kako se pripravljate? A lahko rečem na tako velike koncerte, ker mislim, kaj je sploh za vas še velikega po Evrovizijskem odru? Pa to je velik koncert. To je naš največji solo koncert. Tako da se ga zelo veselimo. Veliko smo igrali tukaj v tem mestu. Pa tudi vedno smo se zelo radi vračali in zdaj je že kar ena dolga tukaj, od Lenta naprej nismo bili v Mariboru. Tako da je že počasi čas, da naredimo ultimativno čago za konec leta, ne? Nekaj dosti, ne? Nas pa en let. Prilika, da... Še več, mogoče. Več kot leta vas pol ne bo? Torej, prvi tak koncert v dvorani v Mariboru, čeprav razumem, samostojni. A je kaj dodatne treme zaradi tega? Kdo je najbolj nervozen v vaši skupini ponavadi? A tako nasploh? Rečemo zaradi koncertov. Ne, če je kdo nervozen. Kaj pa pozitivna trema? Ja, to pa je. V posebnih prilikah, kot so recimo Stožice. Ali pa dvorana Tabor. Takrat, ko se nekaj snema, pa se moraš izkazati. 27. decembra. To je bil mes prikriti marketing, ne? A bo v Mariboru kakšna nova skladba mogoče? Glede na to, da je božični čas, a bomo slišali tudi kaj kragulčkov pa tega? Ja, obljubili smo, da bomo vsaj eno božično pesem odigrali. Aha, in izbor je že padel, katera bo? Ni še. Okay. So pa v ožjem izboru Mariah Carey, Žan Serčič, Wham, Bela Snežinka, Wham bi lahko tudi, ne? Last Christmas, ne? Pa Šaci. Šaci, Schenkman Christmas. No ja, v glavnem imamo mi kar tega le. Torej, neka elitna skladba bo gotovo. Kaj pa kakva vaša nova mogoče? Za Tabor dvomim, da bo. V katerem delu nastopa vi najbolj uživate? A je to začetek, ko stopite na oder pa vidite, da bo top koncert? Ali je to konec, ko se postavljate v občinstva? Kdaj najbolj padete notno? To je zadnje 2 komada. Toliko je potrebno za ogrevanje. Ne, takrat uživam tako v koncertu. Prej pa tuhtam, kaj bomo špilo, pa kako bomo. Jure, to je the best med komadom Novi val, Ko pride od akustika, pa maha, kralj. Pa z izborom pesmi stopnjujete tempo, a je to vedno enako na vseh koncertih? Torej... To je pa za Mačka vprašanje. Boš povedal Mačko o krivulju? Moja krivulja. Aha, krivulja prav obstaja? Ja ne, pred leti sem jaz dal idejo, kako bi mogli playlistov narediti, da bi to šlo iz komada v komad, da bi se energija stopnjevala in tako naprej. Nekaj časa se znorca z mano dela, zdaj imam pa eno playlisto, ki dela in to je to. Tako. 3 smo že naredili v skladu z Mačko o krivulju drugače. Sam ta zadnja je res dobra. Ja. Mislim, da smo zdaj pogruntali ta pravo playlisto s temi komadi, ki jih imamo zunaj, odigramo vse in je v bistvu kljuka ki dela očitno. In tako bo tudi v Mariboru? Točno to. Tako. Okay. Ne, z dodatkom božičnega, seveda. Ja. Pa mogoče tujo in slovensko božično, da imate 2. Evo, predlog. Kaj pa za odrje? Kako se pripravljate tik pred koncertom? Kaj je tisto, kar vam vsem, ker jaz sem prepričana, pač ste različni karakteri. Kako se pripravljate za odrjo tik preden grete na oder? Jaz se ogrejem. Ponavadi se pol ure prej začnemo preoblačiti. In pa, ko si preoblečen, sem mogoče vsak svojim inštrumentom dal svoj kotek. Kaj pa najbolj nenavadno darilo, ki ste ga dobili od oboževalk? Ali pa od oboževalcev, sej tu ni diskriminacije. Moški in ženske vas poslušajo. Zadnjič smo prvič dobili moške gate na oder, evo. Kaj pa pol naredite s tem, kar dobite na oder? Si razdelite? Ja, jaz lih nisem imel gat tisti dan, tako da za preobleč, tako da sem se direkt v njegove obleko, ne. To je v nekih škatlah tam, na poličkah. Moramo še zagotoviti, kaj bomo z vsem tem. Se rabili večji plec prav malo, no? Pa trgovino odpret. Aj pa pol to prodajati naprej. Zdaj, kot sem že na začetku rekla, dejstvo je, da največji oder ste... Dvorani Tabor. Bo na šanku, a je štand? Bo še spodne perilo, pa tako. Moško in žensko. Za mulce.
Ja. Kar v Mariboru. Tudi. Glede na to, da so bili božično-novoletni prazniki. Na začetku sem rekla, ne, največji oder ste osvojili, če lahko rečemo v nekem glasbenem žargonu, ste dosegli največ, kar si lahko glasbenik želi z evrovizijskim odrom. Kaj mi lahko opišete, kako je tiste 3 minute na odru? A sploh takrat ste se zavedali, kje ste, kaj se dogaja? Jaz bi prvo rekel, da Eurovizija sigurno ni največji oder, na katerem smo si mi želeli nastopati. Je eden izmed njih, sigurno, ampak je še kaj večjega, kar si tudi želimo. Oziroma tudi če Stožice so bile recimo po Euroviziji še večji oder, ki smo si ga želeli Da se ne osvojiti. govori o fizično velikem odru. Pred publiko, recimo, ne? Ja, mislim, razumem velik oder v smislu tega, da gleda 160 milijonov ljudi, ampak mora biti občutek odra, da je velik. Pač, festivale, ki meni dajo večji občutek odra kot Eurovizija osebno. Mislim, precej vam je uspelo tudi v tujini. In to ste si želeli. Govorili smo, če se ne motim, 2 leti nazaj, ko ste bili na Ptuju na festivalu Arsana, in takrat smo govorili o tem, da si želite izven meja Slovenije, ampak da je to prekleto težko za slovenskega glasbenika, ne? Vi pa ste nek paket in vam uspeva, vam je in vam še bo gotovo. 2 leti nazaj smo o tem govorili. Mislim, da. A res? Ja, takrat smo verjetno razmišljali, morda tudi v najbolj ekstremnih sanjah, tudi severno, ampak smo bolj ne razmišljali najprej v prvem koraku kot na tržišče bivše Jugoslavije. Ja, mislim, da ste to takrat tudi povedali v intervjuju. Ja, takrat smo kratko zatem smo izdali 2 komada v srbskem jeziku, ki je bil naš prvi push v tisto smer. Ampak se tudi s tistim ni nič zares začelo dogajati do Eurovizije. Potem je pa šlo v take razsežnosti, ki si jih nismo predstavljali. Tudi to, ja, nek dodatek, zdaj pa želim slišati. Ja. Interna. Čisti interna. Ste pa povedali, da se odri razlikujejo, ne? In ravno to, da si Stožice doživljate čisto drugače. Kaj pa pričakujete od dvorane Tabor? A ste mogoče že bili tako v dvorani Tabor, zdaj te dni, ko ste mogoče v Mariboru, pa si pogledali samo dvorano? Jaz sem bil v dvorani Tabor. Mikrofonček? Ja, pardon. Jaz sem bil v dvorani Tabor, ampak mislim, da na neki zabavi cca 4 leta nazaj. Ampak zdaj bo boljša zabava, ne? Pred čas. Zdaj bo boljša zabava. Absolutno, ja. Kaj pričakujete od tega odra? A? Ja, skačejo ljudje, ne? To je že live feed iz Tabora, to so prve vrste, so že tam. Kaj pričakujete od tega odra, no? Ja, jaz bom tako rekel, no, v Mariboru smo, zdaj sem ponovil, ampak veliko smo igrali tukaj in vedno so bili res fini koncerti. Fino vzdušje, fini afterparty, tako da se mi zdi, da noben od nas ne pričakuje nič manj od res carskega koncerta, no. Tudi dolgo nismo igrali doma in je treba to vse skupaj nekam dati in najlepše pol dati to doma ven, ne. Kaj lahko še pričakujemo? Ja, lahko pričakujemo, da bo naslednje leto jeseni šel 3. album in da bo vseboval minimalno 3 jezike, ne, se pravi slovenščino, spet srbščino in angleščino. Mogoče se zgodi pa še kakšen eksperiment, to še ne bomo zdaj za brez veze obljubljali, ampak je mogoče tudi neka želja naša, da bi se čim več odkrivali tudi na jezikovnem. Ker pač jezik tudi spremeni barvo zvoka in vsega, tako da. Tudi kakšno sodelovanje mora biti s kom? Smo zelo odprti za to, ampak bi radi, da se zgodi po čist naravni poti. Sprav, ko bo neki kliknil, smo takoj za, ne bomo pa našli na silo. Smo pa prepričani, da bomo tudi za ta album sodelovali z našim producentom Žaretom Pakom. Hvala lepa. Mogoče še za konec povabilo v dvorano Tabor. Maribor. Ja, naš največji koncert. Božični, kako je treba, veš. To prodaja, veliki božični koncert v Mariboru. Čokrat v dvorani Tabor. Ja, naš največji solo koncert v Mariboru, veselimo se zabave.
ziher bo fino, ne? Tako da vsi tisti, ki si želijo spoznati nove prijatelje, nove ljubezni in z nami pet venček uspešnic, ne? Čaga! Evo, Hvala. 27.12.